Približno na sredini kotlice se razpenje naravni most, ki je lepo zdrobljen in gladek. Vsega je ustvarila deroča voda s pošenjem. Na tem mestu je veliko globokih prepadov oziroma jarkov in tudi votline, ki vodijo skozi goro na drugo stran doline. Obiskovalcem priporočamo, da se ne spuščajo v votline sami, ampak v skupini s profesionalnimi plezalci. Legenda govori o nekem neposlušnem duhovniku iz Kožbane, ki ni verjel, da se tu ne sme kopati. In nekoč ob taki suši in vročini, kot je bila zdaj, je skočil v vodo in voda ga je odnesla pod hrib. Pod hribom teče voda, ne ten dol, voda gre pod hribom in pride ven v Idriji, v reki Idriji, oziroma potoku Idrija. To je na drugi strani hriba. No in pred potokom je en pašnik in otroci, ki so pasli ovce, so slišali krike na pomoč. A gremo? Gremo, gremo. E, počakajte, nekaj slišim. To je samo legenda, to je samo, mi gremo naprej. Misliš, da je res samo legenda? Skrijena je cirkvica, zdaj je mir.